Parado plesa, edino oddajo o plesu na slovenskih televizijah, bodo tokrat zaznamovale plesne ženske. Najprej prihaja goste Rosana Hribar, plesavka, koreografinja, pedagoginja in vodja katedre za sodobni ples na Akademiji za ples. Nato pa duet breakdancerka Katarina Šiop in DJ-ka Sara Brizani, ki vesta vse in še več o dogodku Be Girls Do It Better. Parada plesa vsak drugi torek zvečer, ker je dan s plesom odličen dan.